Takole so prvošolčki divaške osnovne šole simbolično preskočili travnik in pristali v prvem razredu. Novo izkušnjo so nekateri sprijeli z nasmehom, drugi z nekoliko negotovosti. Prijazen sprijem v lično urejenih učilnicah in sladka torta pa sta skrbi prvošolčkom kar hitro razkadila. Sem se tudi razveselila torte, ker je bila gor Pika Polonica, kakor naša skupina. Jaz najbolj veselim nalog, kako bo bilo v šoli in da se bomo imeli lepo. Zelo se veselim, ko bom šel v pravi razred in da bom se lepo imel. Večina staršev je svojemu otroku približala vstop v šolo s pomočjo igre in pogovora. So mi rekli, da sem že prevelik za vrtec in potem sem šel, da je čas, da sem šel v šolo. Precej mešanih občutkov je pri tem. Po eni strani smo veseli, imamo punco, ima 16 let, je v srednji šoli. In nekako bi rekel, smo nekako že podoživeli, ampak je zmeraj drugače. Ne? Posebno leto je tudi za divaško osnovno šolo, saj tako velike generacije prvošolčkov niso imeli že več kot 20 let. Leto sprejemamo na našo šolo 56 otrok, od tega 38 na matični šoli v Divači, 11 v Senožečah ter 7 v Vremah. Posebna pozornost je bila zato namenjena tudi varnosti v prometu. Občina je svoj delež prispevala z ureditvijo varnih poti v šolo in ustrezno prometno signalizacijo. Pomembno vlogo pa imajo starši prvošolčkov, na njo zato policisti opozorijo že prvi dan. Seveda otroci bodo počasi začeli tudi starše opozarjati, kaj morajo upoštevati, kaj so se naučili in seveda to je vse v cilju, da je vse bolj, čim bolj varno. Matična šola in podružnica v Senožečah sta bili letos deležni tudi energetske sanacije, tako da bo novo šolsko leto tudi zaradi prijaznejših prostorov prijetnejše.